Postaja z mano zdravo. Zdravo, lepo zdrav. Si še Taja ali sedaj postajaš Taja Božič? Ja, Taja Božič sem v bistvu že bila od začetka, ampak tako bomo rekli, za prijatelje sem Taja. Ne? Kaj pa v umetniškem smislu? V umetniškem in glasbenem smislu sem pa pravzaprav tudi Taja, ker sem to, kar sem, ne, nimam neke persone, tako da, to je to. Novo leto, nove melodije, nadaljuješ v plesnih ritmih, je slišati. Ja, tako je, ker skozi izdajam te balade, ne, ob zimskem času in čas je bilo, da serviram neki taki malo drugi feeling, skoraj pomladen bi lahko rekli. Zakaj ne bi zaplesali v novo obdobje, novo leto? Točno to, da preženemo, ne? Mogoče celo že malo te zimske dni. Ne pa se samo nekje stiskali ob peči. To. Čeprav smučari, ne? Verjetno si ne želijo, da bi ta sneg skopnel. No, jaz sem bolj poletni, tako da mi je dejansko vse eno. Meni je snega, lepše je. Ja, no vidiš jaz tudi. Za trenutek je naslov ta nove. Ja, za trenutek. Spet podarja malo ta trenutek, ne? Že kot pričutim ritem, da v bistvu je treba užiti nek dan, trenutek v polnosti in se mu prepustiti in iz njega v bistvu nekako, kako bi rekli, skoraj povleči tisto najboljše. Je potem možno izbrati več ali samo en trenutek? Možno je izbrati več, ampak trenutek je pa en sam. Video spot si dodala, je videte. Ja, tako je, včeraj je bil v bistvu predvajan premierno na YouTube. Je pa tak, da tudi ni najbolj zimski, ne? Smo ga snemali v hotelu Habakuk, ki je prijazno in zelo gostoljubno odprl svoja vrata. Drugače pod znožjem Pohorja, tako še en fini razgled, imaš lepo ob snemanju. Drugače smo pa snemali, ja, ob bazenih, na bazenih in so bili kar vroči trenutki, no, bom rekla. Malo plavaš, še več pa plešeš. To je to, še več pa plešem, ja. Taja, nekaj pesmi si sedaj že nabrala. Razmišljaš kaj, da bi vse skupaj zaokrožila v celoto? Ja, že nekaj časa obljubljam to. Ne, da bom v bistvu povezala te single v album, ampak se še ni zgodilo, ker je to pač malo večji projekt še to potem povezati v eno celoto, ampak bo. Tak da spet bom obljubila, da album bo. Vse ob svojem času. Ja. Bova pa sedaj v eter poslala tvojo ta novo, oziroma naslovljeno za trenutek. Ta trenutek bo dolg 3 minute in 11 sekund. Ali boš kateri trenutek izmed teh 3 minut in 11 sekund izpostavila? Pravzaprav bi izpostavila in zaželela poslušalcem, da uživajo v vsakem danem trenutku in da si upajo živeti in ljubiti in to je to. Živjo, moje ime je Taja in vi poslušate Radioaktivno. Uživam ta vibe in rišem oblake, svoje korake, utrinek v očih, po me žiknem svetlobi, pod mojo vodi. Pusti da, čas se usta, najdi me v sebi. Pusti zdaj, naj se zgodi, da fali vasi. Nama se se prebodi, sanjam vrjela. Poletiva, naj ne bo se razjas.
ni začutiš.